hotel sem reči, da se vsi ukvarjamo. Pomeni opozicija, mediji, twitteraši, komentatorji na socialnih omrežjih. Skratka, Janša nam zauzema ves javni prostor in Janša seveda s tem tudi zaposluje opozicijo. Kar je zdaj dvojen problem. Po eni strani je treba pač meje postavljati, ker on z vsakim svojim tweetom in z vsakim ekscesom meje dopustnega, normalnega, sprejemljivega pač predstavlja in normalizira neke vrste fašistično retoriko. Po drugi strani je pa treba vedeti, da naloga opozicije ne sme biti samo kritika in odzivanje na poteze oblasti, ampak bo treba najti prostor za to, da oblikujemo konkretno alternativo tej vladi. Ja, zdaj tle, seveda jasno, zdaj, ko se ukvarjamo vsi s tviti, Janševimi, se ne ukvarjamo s tistimi 5 milijardami, recimo, ki bo Slovenija slej ko prej dobila in kako se bodo tiste milijarde delile, kar zna biti, glede na to, da je za nami nabava zaščitne opreme, zna biti zelo zanimivo, verjetno. Tudi opozicija bo verjetno takrat imela debele oči. Res je, jaz mislim, da so ugotovili, da je Twitter dober medij za metati pesek v oči javnosti, medtem ko imamo 5 milijard, ki prihajajo iz Evrope, pa se o tem, kako bodo porabljene, praktično ne govori. Minister Tonin je napovedal, da bomo zdaj investirali 780 milijonov evrov v oklepnike, medtem ko se ne najde niti 10 milijonov za gradno kakšnega doma za starejše. In tako naprej, ne, se pravi, v takih temah se pa trenutno ne govori oziroma so postavljene ob stran, ker nas Janša zaposluje. No,